Skratka, odgovor je bil vsebovan v vprašanju. Jaz se vam zahvalim, gospod Dežman, za vse, kar ste nam povedali in mi je bilo všeč tudi vaša, ne samo resnicoljubnost, tudi hudomušnost nekaterih težkih situacij. Ne moremo preseči, če si ne pomagamo s humorjem. In to, o čemer smo govorili, je taka materija. Bi pa rad zaključil z enim citatom, ki sem se ga zapisal iz vaših intervjujev. Nekje ste dejali, spomin naj se očisti v vsej grozi resnice. Jaz mislim, da ste najbolj jedrnato, kar se da povedali, kaj se mora še zgoditi. Spomin še ni očiščen, ker tudi še ni resnice, ki bi ga lahko očistila. To bo še proces, jaz moram reči, da sem vesel tudi vaše potrpežljivosti oziroma nekakšnega vašega miru pri tem, kar počnete. In jaz mislim, da so to orožja zgodovinarja, da ne dela nasilja nad zadevami, ki se jih ne da spreminjati drugače včasih kot s trudom raziskovalnim in z veliko potrpljenja. Lepa hvala za to, kar delate, lepa hvala, da ste bili z nami in vam želim, da bi napredovali v tem raziskovanju tega, kar nas je določilo, s tem namenom, da nam pomaga tudi res v to resnico, potem tudi v celem sprejeti nase, v dobrem in v slabem. Ko se bomo spravili z resnico, nam bo lažje, se ne bomo preštevali več po revolucionarnih ali kakšnih podobnih kriterijih. Prav lepo hvala, ker ste prišli. Hvala tudi.